Ja, torej našminkani smo, pofotkani smo tudi, ne, Denis? Moja še klapa. Gremo. Klapa. Ja, dobrodošla, Nataša Briški, Aleš Kocjan. Živijo. Lep pozdrav. NN volilni podcast s Suzano Lovec. Dobrodošli in lep pozdrav tudi vsem gledalcem in poslušalcem. To je drugi volilni podcast na NN, ki jih bomo imeli v naslednjih tednih še nekaj. Z nami sta danes torej Nataša Briški, dolgoletna novinarka, dopisnica iz Amerike in soustvarjalka podcasta LDGD, in Aleš Kocjan, urednik na Radiu Slovenija, dolgoletni novinar, ki je pokrival notranjo politiko in je tudi zdaj urednik notranje politike na radiju in ki s Tanjo Starič soustvarja znan podcast Umetnost možnega v politiki. Tako je. Kakšen lep uvod, ne? Ja. Prijazen, hvala. Kako sta? Kar v redu. Sonček dobro deluje. Jaz zadnje čase na to vprašanje odgovarjam časom primerno. Časom primerno. Ja. Ja, smo dober teden pred volitvami, parlamentarnimi volitvami, ki naj bi bile za Slovenijo, ki bodo za Slovenijo zelo pomembne. Zato smo tudi tukaj danes zbrani, da o tem govorimo. Pa pojdimo kar in medias res. Kdo torej dobiva, kdo izgublja in kaj vse se lahko do volitev še spremeni? Aleš? Ja, zadnja javnomnenjska raziskava Nina Medija, ki je danes objavljena v Večeru, Dnevniku, pa mislim, da v Primorskih novicah, pa še kje, kaže, da je bitka na vrhu še zmeraj zelo izenačena, napeta. Istočasno pa, oziroma celo več, ne, kaže na to, da se naj bi podpora glavnemu izzivalcu nekoliko skrčila, pa branitelju naslova prvaka nekoliko ukrepila. V vsakem primeru mislim, da je ta boj za prvo mesto nepredvidljiv in negotov. Prednost, ki jo ima SDS kot taki brani pozicije, je gotovo čvrsta in trdna volilna baza. Na drugi strani je podpora Gibanju Svoboda precej amebasta, se pravi krhka. Ne? In spremeni se lahko še marsikaj. Predvsem pa tisto, kar po mojem odloča tokratno volilno dirko, so stranke na repu. Torej, kdo se bo uspel uvrstiti v parlament in bo presegal torej magično mejo 4%. Kaj ti ta hip kaže, tako kažejo pač različne javnomnenjske raziskave, da ima levi blok, mislim, da lahko to podgovorimo o blokih, ne? Ker velike koalicije ne bo, da ima levi blok pač nekaj prednosti pred desnim. Kar se pa lahko še vse spremeni do volitev? Ja, ni še dober teden, ne? Za nas, ki hodimo na predčasne, da če se slučajno kaj zgodi do nedelje, ne, brojimo sitno, je še par dni. Tako da glavna soočenja smo dali že čez. Ne? Ti greš na predčasne? Jaz grem ponavadi, se potrudim vedno na predčasne, ravno zaradi tega, ker kaj pa, če se kaj zgodi, da v nedeljo ne bi mogla jati. Tako da poskušam vedno. Ali tork je tisti prvi target. Ne? Ali ti prav greš, čim je možnost, da grem? Takoj, ko je prva možnost, glede na zasedenost siceršnjo, ne, pogledam, kje je najbolj verjetno in grem. Torek je plan, če se slučajno kaj zalomi, da sta še sreda, pa četrtek, nedelja je pa tam za rezervo. Ne.
je to vedno en tak obred v naši familiji, ne? Na volitve se je vedno šlo na pol praznično ob nedeljah, ne? Ampak jaz sem to malo premaknila. To be on the safe side. Ne? A veš, kdo zmaguje? Zmagujejo televizije, zmagujejo mediji, ne? Ker zdaj niso neke spektakularne gledanosti, ne? Kot ne vem, za kakšne športne tekme, za Planico, kakšne super filme, ne? Ampak še vedno so to zelo dobro gledane zadeve. Priložnosti za druženja z zelo visokimi predstavniki iz politike, dobivajo v marketingu, pa v trženju, ne, ker so to priložnosti tudi, da se dodatno kaj zasluži. Ne. Sicer pa tako, kot je Aleš rekel, ne, stanje trenutno ta moment je, kakršno je, zaradi tega, ker so se ankete, zdaj ne samo Slovenija, ampak po svetu se izkazuje, da se še išče formula, kako najbolj sentiment ljudi zajet. Jaz ne zaupam povsem, da bi rekla, aha, tako bo. Ne. Zelo rada se pogovarjam z ljudmi na terenu. Edina stvar, za katero bi si ta moment skoraj upala trditi, je, da bo volilna udeležba boljša, kot je bila na zadnjih 2 volitvah, 2014 in 2018, ki je bila tam nekaj malega čez 50, 51-52%. No. In to napoveduješ kljub temu, da so narejeni da si bo veliko ljudi naredilo te mostičke, ker so počitnice tako, ker so prazniki tako. A veš kaj, to je pa ta referendum za vodo pokazal, da ljudje poleti ne volijo, ko so prazniki ne volijo, ko je slabo vreme ne volijo. Ne. Ta poletni referendum je imel vse nastavke za to, da bi, kar se tiče udeležbe, tako pogrnilo vse skupaj spektakularno. Zgodilo se je čisto obratno. Ne. In zdaj podoben je ta sentiment sploh na strani civilne družbe. Toliko enih pobud in iniciativ pejmo volt, ne zdaj levo, desno, umestno, karkoli, ampak samo pejmo volt, toliko jih v zgodovini slovenskih volitev še ni bilo. Mogoče na začetku, pustimo tiste na začetku, ker vse niso bile tipične, ne? Ampak se mi dozdeva, da bi lahko zabeležili definitivno boljšo številko kot zadnji 2 leti. In da se vse še lahko spremeni, ali pa marsikaj še lahko spremeni, ne, do volitev, govorijo tudi ti podatki, to je pri vaju umetnost možnega povedala direktorica Midjane, ne, da kažejo podatki, da se veliko ljudi odloča v zadnjem hipu, ne, dobesedno zadnji dan. Ne. Ja, nek delež manjši je takih, ki se odločajo v zadnji dan, drugače pa ne vem, kaj je rekla, 20-30% pa v zadnjem tednu. Tako. Zdaj, navezal bi se na to, kar je Nataša povedala. Tudi jaz mislim, da je zelo, zelo težko nekako ujeti ta družbeni sentiment, razpoloženje dovolj natančno, da bi lahko iz tega karkoli sklepali. Seveda je bliže, kot so volitve, bolj natančni so ti podatki, vendar o tem se Stanjo dostikrat pogovarjava. Ne? Zdi se, da mi, ki spremljamo politiko od blizu, jo skušamo analizirati, ali pa recimo temu, da smo neke vrste politični sladokusci, ne? Če uporabim en tak stilno zaznamovan izraz, živimo v enem svojem mehurčku in ne poznamo dovolj dobro ljudi, ki jih pa to res ne zanima. Ne? In ravno od teh je treba dobiti odgovor, kako se bodo oni vedli ali pa bi se vedli v primeru, da bi bile naslednji vikend volitve. In to smo ravno prej malo debatirali, ne, da vprašanje, koliko ljudi, ki bodo morda šli voliti, zaobjameš v eni javnomnenjski raziskavi, ker recimo nočejo odgovarjati ali pa ne želijo deliti svoje politične preference, ali pa jim je sploh škoda časa 15 minut zapraviti na telefonu z anketarjem. Ne. Tako da Ja, veliko stvari ne vemo. Jaz sem prav par tednov nazaj, mi smo v volitvah, mi izgubljamo. Jaz sem zelo rada volitve, zelo rada soočenja. Jaz bi jih imela na tedenski ravni skozi. Non-stop bi soočala na različne vprašanja. Tako jaz se tega ne naveličam. Ne? In pogledaš malo ven iz tega mehurčka, jih redki so, ki reče, jaz pa to rad pogledam. Ne? Sem bila v enem salonu 3 tedne nazaj. No, a vemo, kdaj so volitve? Ne, kdaj so že? Ne? No, naša kolegica, novinarka, je včeraj snemala anketo na ulicah in moram reči, ko sem si pogledala v montaži,
Večina ljudi je vedela, katere volitve so, ampak me je tudi presenetil delež, da nekateri ne vejo, da sploh so, ne vejo, kdaj so, a 14., 24. Ja, kje smo šele, da bi vedeli, kakšni so programi. Ne? Zdaj mi imamo 1 700 000 nekaj takšnega volilnih upravičencev in upravičenk. Ne? Zdaj, ta soočenja, ne, tiste najbolj gledane imajo koliko? 200, mogoče 300 000. To tako, vsak 5., 6. mogoče da spremlja tole in to z enim očesom. Ne. Zadnji teden je drugačna zgodba. Ne. Zadnji teden se stvari postavljajo malo bolj na svoje mesto. Ne. Pa še nekaj, ne. Mi, ki živimo v tem medijskem svetu, politična kasta, pa recimo seveda ljudje, ki kandidirajo na volitvah, mi vidimo en kup stvari kot usodne, ne, kot prelomne, kot ne vem kaj. Hočeš reči afere, kaj je kdo rekel? Ja, pa vse, kar se recimo v zadnjih 2 letih dogajalo. Način vladanja, politično delovanje. Pa če ne bo tega, bomo šli ne vem kam. Posegi v pravosodje, medije, zdaj da ne naštevam. Hočeš reči vsebinske stvari, ki se dogajajo. Ja. To, česar ne bi smeli pozabiti. To, česar ne bi smeli pozabiti, kar si ti rekla, ne, pa kar imate vaši kolegi rubriko Ima ko da pamti, ne. Ljudje vse to seveda radi pozabijo, zato ker ne živijo v tem svetu ali pa v tem mehurčku kot mi. Ne. Imajo vsakodnevne druge skrbi, ki zadevajo vzgojo otrok, preživetje in tako naprej. In tudi ljudje, ki relativno dobro živijo, ne, v tej državi, vprašanje, koliko se obremenjujejo z političnimi zadevami na način, kot jih dojemamo mi v politično-medijskem svetu. Pa na vrtu se začenjajo opravila, pa piknik. Ja. Mislim, zadnja briga je veliki večini ljudem to, kaj vsebina, kje, kdaj. Čeprav bi moralo biti pomembno, ker bo to pomembno, kako bomo živeli naslednja 4 leta. Drži, ampak družba in svet okrog nas sta vedno bolj kompleksna, vedno težje jih je razumeti in ravno zaradi tega se mi zdi, ne, da določeni politični akterji, tukaj bi kar izpostavil morda največjo vladno stranko, se mi zdi, da veliko bolje razumejo publiko in njihov način razmišljanja kot pa medijski ustvarjalci ali pa politična konkurenca. In zaradi tega vidimo v političnih sporočilih zelo enostavna gesla, informacije, ki so iztrgane iz konteksta, ki so mogoče zavajajoče, manipulativne. Ki targetirajo te volivce, ki... Eksperti, mi dva sva izključena, ne? Mi dva imava občutek. Že, ja. Ampak recimo eno novinarsko medijsko sporočilo, ki skuša določeno dogajanje, situacijo kontekstualizirati in razumeti, je lahko povsem drugačno od političnega sporočila na volilnem plakatu ali pa enega punchlinea, ki ga na Facebooku proda, bodi si na Facebooku, bodi si na kakem soočenju, na vse zadnje, kak kandidat. Ne? Okay. Hočeš reči, da naš trud je včasih za manj? Ne, naš trud je pač tek na dolge proge. To je nekaj, kar nas naša profesionalna etika zavezuje k temu, da delamo na ta način. Seveda pa ljudje laže včasih razumejo stvar, ki ni tako zelo analitično ali pa iz različnih predstavljen, torej gost, laže se z glavo zaletavati v eno drevo, kot pa videti cel gost. Jaz ne bi rekla, da je naš trud za manj, ampak jaz sama grem veliko po terenu in izvajam različne delavnice in kar velikokrat slišim od ljudi je, res imajo veliko pripomb na račun medijev in novinarjev. Ne? To, da v raziskavah javnega mnenja mi ne pridobivamo, ampak padamo, je tudi konec koncev rezultat našega dela, ne? Zdaj našega. Cela scena in tudi na račun način, na katerega se delajo med drugim soočenja. Ne? Ja, zdaj se sam kregajo, ja, jih sprašujejo bedarije in tako dalje. Ne? Tako da je klele tudi sami moramo kar nekaj pomesti pred svojim pragom. Se približati ljudstvu, tudi mediji? Mislim, zdaj približati ljudstvu, da ne bo to zdaj pomenilo, a veš, to je tako vprašati ljudi, kaj bi radi gledali ali pa brali, potem so to slovenske novice. Ne? Mislim, vprašati otroka, kaj bi jedel, je to pizza, je to McDonald's, so to bomboni. Ne, ne ampak imamo neko relevantno analizo političnega dogajanja za zadnje 2 leti, ki je pomembno za vas. Na kak način vam da se potrudimo, da jim dostavimo na način,
ki je in spoštljivo. Tako. Sicer pa lahko, Suzana, ti poveš, koliko so brani članki, ki jih tvoje uredništvo poglobljeno, v rubriki Poglobljeno pripravljate, ali pa ne vem, neki drugi mi pravimo klikohvatniki, ne? Ja, mi se sicer trudimo na N1, da ni klikohvatnikov, ali pa da jih ni. Ampak ja, razumem, kaj mi govoriš. Poglobljeno članki iz rubrike Poglobljeno so včasih zelo brani, ne pa toliko, kot bi si seveda želeli, ker so to pač zelo zahtevne tematike, na zahteven način obdelane. Terjajo tudi čas vsakega potrošnika medijskih vsebin. Absolutno, bralca, ja. Ampak brez tega nisi resen medij. Veš, tako kot televizija brez recimo informativnega programa zares ni televizija. Ne? To so ene od naših poskusov v preteklosti, se je videlo. Ne? To je program, ki je najbolj zahteven, to je program, ki prinaša izgubo v narekovajih, ne? Ampak v celem kompletu, ne, ti pa nobena Esmeralda, nobena tekma ne more toliko kredibilnosti televiziji dati, kot so resne, analitične, news, politične oddaje. Enako velja tudi za dnevno časopisje. Brez sobotnih izdaj ali pa recimo tudi nedeljskih, ki so lahkotnejše, ampak še vedno na nekem verodostojnem nivoju, pač govorimo o zelo različnih tipih časnikov. Ne? Zdaj, koliko so pa brani članki v sobotnih prilogah treh največjih časopisov, seveda imajo neko kritično maso, ampak ta kritična masa bi si vsak želel, da bi bila večja. Ja, ker bi bili potem ljudje tudi bolj osveščeni, tako, imeli bi bolj ozaveščene bralce in s tem tudi volivce in bi bilo stanje bolj idealno. Ampak ja, naš Poglobljeno je tako kot neka sobotna priloga, ja, in točno za to gre. Točno za to gre. Gremo k soočenjem. Ta teden se je zgodilo prvo soočenje, na katerem sta bila oba protagonista, torej na A kanalu sta se srečala Golob in Janša. Kaj lahko tukaj rečemo o predvolilnih taktikah? Namreč do zdaj je veljala pri Janši tako imenovana taktika odsotnega boga, kot se je Janez Markeš, delal komentator, izrazil. Mislim, da je pri vas na LDGD Antiša Koljan rekel, da je bila ta taktika za Janšo, da je zelo delovala, ker v bistvu se dvigneš nad celodnevno dogajanje, niti na soočenja in si v bistvu ta odsoten bog, ki mu ni treba biti zraven. O tebi govorijo, ne da si ti tam, ja. Tako. Skratka, si prisoten, čeprav si odsoten. Zdaj se je to spremenilo, zgodilo se je to soočenje, na katerem je Janez Janša deloval precej drugače, kot smo ga vajeni na Twitterju, precej drugače, kot smo ga vajeni v politiki zadnjih 2 let. Zelo podobno, kot se je predstavljal leta 2004 pred volitvami. Ne pozabimo, da smo takega že videli. Državniško, umirjeno. Dajmo se pogovarjati o vsebini, zakaj me te stvari sprašujete, na ta način. In me zanima, ali ta taktika deluje. Torej, ta shift iz taktike odsotnega boga v nekoga, ki na soočenju na tak način funkcionira. Moram sicer povedati, da je bil na enem drugem soočenju povsem drugačen, torej na soočenju, ki sta ga prenašala Planet in Nova 24. Tam je bil ta teden stari Janša, pač ta Janša, bolj podoben Janši, ki ga poznamo s Twitterja. Torej, verjetno nagovarja tukaj pri različnih soočenjih, pri različnih publikah, različne publike in je to del strategije? Jaz, če bi bila njegova svetovalka ali pa svetovalka kateremukoli premijeju oziroma premijejki, bi izbrala podobno taktiko. Ne? Zakaj jeti takoj že s škornji v blato, če lahko to delajo moji namestniki oziroma namestnice ali pa najtesnejši sodelavci? Zakaj? Zato, ker je treba v začetnih fazah preizkušaš, katera sporočila delujejo, loviš nasprotnike in nasprotnice na napake, ne? Ti se hkrati odzivaš po drugih kanalih, ker kot premier seveda imaš tega na pretek, ne? In ob zavedanju, da ljudje tega tako rekoč do zadnjega tedna zares ne spremljajo, se mi zdi, da ne izgubljaš prav zelo. Ne? V nasprotnem primeru, če bi bil pač več kot si prisoten v nekih duelih, večja je verjetnost napake. Zdaj, kako bo to delovalo ali ne, ni samo ena stvar, ki na koncu deluje na to, kakšen rezultat se bo na koncu zgodil. Ne. Zdaj pa,
Twitter, to smo že večkrat ugotavljali, ne, me sicer prepričujejo, ja, je nepomemben, ne drži. Je zelo malo ljudi gor, 200,000 plus, pa teh, ki so zelo ali pa smo zelo aktivni in spremljamo politiko in komentiramo, smo enkrat ugotavljali, da morda tam nekje okrog 30,000, skratka zelo majhne številke, ampak verjetno se bomo strinjali, da ga ni skoraj poročila, ni dnevnega časopisja, radijske oddaje, da ne bi omenili, on je to rekel ali pa ona je to objavila na Twitterju. Ne? Tako da gre širše, vplivno je. Ne? Je nek megafon. Oni na Twitterju računajo tisti tweeto Marshall, kaj že računajo, koliko časa je. Je predsednik vlade na Twitterju? To so glede na količino tweetov, ki jih je 100-150 dnevno z retweeti vred, v urah meri. Zdaj, kdor od nas je na družbenih omrežjih, ve, koliko traja, da napišeš, razmisliš, pogledaš zaslovnične napake, dodaš linke, tegaš in podobno. To je veliko časa. Ne? Sicer mislim, da to absolutno tega ne dela sam, ne? Ampak tam je tako, na pol zverinsko komunicirajo. Ne? Ko gre pred televizijo, ne, to so pa 100,000 ljudi, je pa drugačen, ker seveda običajni ljudje, povprečen volivci in volivka nista na Twitterju. Sta pa na televiziji, poslušata radio in sem pa tja, kdo vzame časopis. Ne? In na televiziji je on takšen, kot je bil 2-4, državnik, merjen vsebinski. Ampak na Planet Nova 24... Tega pa nisem gledala, moram reči, tako da to pa težko komentiram. Aleš, nekaj si želel? Ja, da so tviti včasih taki, kot ne zgleda, kot da se dosti razmišlja. No. Ampak verjamem pa, da če res vse sam potvita, se preveč kot predsednik vlade s tem ukvarja, ker mislim, da ima predsednik vlade, ki verjamem, da ima 12 in več urni delovnik dnevno. Skratka, po mojem preveč tvita. No. Kakorkoli. Strategija, taktike. Ja. Zdaj, jaz sem gledal tudi samo tisto soočenje na A-kanalu. Če bi jaz bil na njegovem mestu, bi absolutno tudi izbiral samo soočenja, kjer se bomo pogovarjali o prihodnosti. In kjer pozabimo, kaj je bilo. Tako, že vnaprej vedeli, da se bomo samo o vprašanjih, kaj nas čaka jutri, pogovarjali, ker lahko razpravljamo o energetiki, pa o, kaj pa vem, kaj vse bo, financah, gospodarstvu in tako naprej. Ne. Kajti, ne, verjamem, da gospod premier se želi izogniti vprašanjem, ki bi mu jih ti zastavila, Suzana, ne, o tem, kako smo obvladovali epidemijo, zakaj smo imeli toliko mrtvih, zakaj se je družba pokregala, zakaj smo kaznovali ljudi na ulicah, ki so si privoščili malico, zakaj smo imeli tako dolgo policijsko uro, o delegiranih tožilcih, o posegih v pravosodje, o medijski situaciji v naši državi in tako naprej. Ne. Jaz bi raje odgovarjal na vprašanja prihodnosti, kot pa preteklosti, samo minulih 2 let. Ne. Ne pogovarjamo se o pol pretekli zgodovini, o kateri bi verjetno on tudi z veseljem razpravljal, ne, ampak o preteklih 2 letih. Ziheraš je, Ziheraš, sicer opažamo zdaj plakate po Sloveniji, nič eksperimentiranja, ne, dokazujejo teh soočenjih, da je Ziheraš šel tja. Na kanalu je bilo razmeroma benigno, ne, je bilo vprašanje in pol 3 minute za odgovarjanje, za replika, ni bilo veliko bombardiranja za podvprašanje in tako daleč. Dalje, Planet Nova 24, to je pač šel na svoj teren, tako. Ja, to je pač šel v strankarski mediju, propagandnemu trobilu. Ja, to sam še dodam, pa grem potem dalje. Zakaj je potrebno te stvari za nazaj spraševati? Tudi jaz bi se rada pogovarjala o prihodnosti in moramo se pogovarjati o prihodnosti, kdo bo, kako bomo penzije dobili, kako bojo naši otroci se šolali, podnebne spremembe, vse to se moramo pogovarjati, ampak hkrati se je pa izjemno pomembno pogovarjati o tem, kaj se je dogajalo v preteklosti, ker na podlagi preteklih dejanj politikov lahko sodimo, kaj bojo politiki v prihodnosti delali. Tako da vsi bi radi imeli neko to amnezijo in bili v nekem sporednem svetu volilnih soočenj, kjer se pogovarjamo samo o tem, kaj pa bi vi. Ja, pa vedno znova. To je tako, kot z majstrija, veš, ki jih pokličeš za kakšno polopravko stanovanja. Kdo pa vam je to delo? Vsak ti reče, kdo vam je pa to delo? Vse, kar so prejšnji naredili, je bilo za nič in zdaj bo pa on zrešil. Ja, sem si kar mislil. Tako da je dobro, da v bistvu nekdo dela popis, kaj je kateri majster, a ne narobe. No, to je nekaj, kar bi recimo, ne gre kritizirati se povprek in nekateri dobro delajo, delate, ne? Ampak zdaj govoriš o majstrih ali novinarjih?
Zdaj govorimo o medijih. V redu. Točno to veš. Kaj so naredili? Jaz bi jih recimo spraševala, ne vem, zanj smo imeli primer to grozno posilstvo in, ne vem, 3 leta kazni. V redu. Kaj razmišljamo o tem, kako reformirati, kaj smo do zdaj naredili, kako smo glasovali, da lahko verjamemo, kaj bo v prihodnje. Drugače pa vse iz nule štartati, ni se včeraj začel svet. Ja. In tudi problemi, ki jih imamo, ki jih ima Slovenija danes, niso tukaj, ker so se zdaj pojavili, ampak tudi zaradi nekih neaktivnosti ali aktivnosti politike v preteklosti. Skratka, potem se je včeraj zgodilo še to vabilo Janeza Janše Robertu Golobu, da bi se srečala na nevtralnem terenu 1 na 1. Eden drugemu bi zastavila po 10 programskih vprašanj, kot je bilo zapisano, izključevanje je škodljivo. Kako si to razlagate? Čez nekaj časa se je ta ponudba znašla tudi na Twitterju s pripisom, da bo to soočenje brez posrednikov, motenj in slušalk. Zakaj gre tukaj? A je to neko resno vabilo, gre bolj za prcanje? Pojma nimam. Ne vem, mogoče tudi predsednik SDS ugotavlja, da bi eno resno soočenje bilo na mestu do volitev. Ampak sicer pa ozadja tega ne poznam. Ja, k nam sta oba vabljena na nevtralni teren, tako da bomo spremljali, bomo vas obveščali, če pridete oba. Mislim, to je način preusmerjanja pozornosti, izključevanje novinarjev, mogoče tudi mu številke kažejo malo slabše, ali pa da je ocenil, da mogoče odsotnost soočen, glede na interne raziskave se je izkazovala, da to ni najboljša. Seveda Golob, če je pameten, na to soočenje ne bo šel. Že zdaj pa seveda vemo, da bodo mediji in sateliti, ki obkrožajo SDS, to z veseljem v naslednjih dneh na veliko pumpali. Zares nič slabega ne vidim za SDS, zelo premetena, oziroma Janšone, zelo premetena akcija in ponudba, ker seveda lahko bodo na koncu, če ne bo prišel, pa predvidevam, da ne bo, nabijali v nedogled, si ne upa soočiti, se boji, kaj bo, kakšno vprašanje bo dobil in podobno. Tako da jaz si pa samo želim, ker seveda se to ne bo potihnilo, bodo že poskrbeli, da se bo valilo po določenih medijih, bi si želela en duhovit odgovor na to. Golobov. Ja, seveda Golobov, ker zdaj spraševali ga bodo, slej, ko prej bo prišel do teh, predvidevam, da se ne motim tako zelo, bo iz nekega konca prišlo, a boste, zakaj pa ne boste, ja sej, kaj pa imate za skrivati, in navijam klele, da bo kakšen duhovit odgovor, s katerim bi se te želje po, dajmo, tako kot v starih časih, vsak svojo pištolo, zdaj pa 10 korakov vsak v svojo smer, pa da vidimo, kdo ima daljšega, jaz lahko še enkrat povem, da k nam sta oba vabljena. Ne bosta prišla, razen če bi sama dva bila v studiu. Nevtralen teren, ti nisi nevtralna, bodo rekli. Ne moreš biti nevtralna, to je lahko samo Nova 24. Tudi jaz bi dodal, da imata vabilo, v prihodnjem tednu imamo še 2 soočenje, eno samo s parlamentarnimi strankami in eno z vsemi. Pa že imate odgovor? Ne vem, to je treba vprašati urednico soočenj, ampak domnevam, da ga nimamo. Čakaj, ni pri vas enkrat on odšel iz enega soočenja, Ja, to pa je bilo na prejšnjih volitvah. Prejšnjih parlamentarnih? Tako da k vam ga ne bo. Nataša, ti se spoznaš, mislim, spremljaš, zelo sem poslušala zadnji oziroma predzadnji podcast vaš. Si malo analizirala dogajanje na družbenih medijih oziroma kako so stranke tam stojijo. Tukaj pa SDS dobro igra, bi rekla, da je njena taktika. Oni so, a veš, oni imajo to, oni so že vrsto let tam prisotni, to ni tisto, danes smo odkrili družbena omrežja in jutri bodo delala za nas, ne bodo. Družbena omrežja so tek na dolge proge, da ti pridobiš tisoče in tisoče sledilcev, to traja leta. Res, da se je v njihovih primerih v nekem momentu so te številke malo poskočile, pa kad daš v tisto analitično orodje, koliko je fake sledilcev in teh raznih iz troll farm ali pa celo mogoče kupljenih, se je izkazalo pri Janši, da je ta odstotek ogromen. Zdaj, če imaš ti, mislim, da tam nekje
vedno imaš neke agencijske in te prazna jajca, ki se ti nalimajo na tvoj profil, ampak če si tam nekje 80+%, si kar v redu. Ne? Mislim, da je bilo to pri Janši nekje pod polovico. Ne? Se pravi, pri tistih, 50, 60, 70 tisoč sledilcih, polovica takšnih se je izkazalo, da bi lahko tudi iz kakšne kleti prišli. Ne? Oni so tam prisotni in ta kanal izkoriščajo res intenzivno. Velikrat seveda gre za konverzacije znotraj lastnih mehurčkov, ne? Ampak ker dovolj pljuskajo in delajo valove s tem, se to začne potem valiti tudi v večjih medijih, kar je seveda cilj, plus na družbenih omrežjih imaš seveda možnost, da svoje poveš, brez da te kdo moti, da te kdo krajša in podobno. Ne? To je na volitvah 2016 recimo njihov vzornik Donald Trump delal zelo dobro, ne? Pač preskočil te medije, New York Times, Wall Street Journal in podobne za milijonskimi nakladami. On je na koncu imel 80 milijonov sledilcev na Twitterju. Ne? Karkoli je rekel, so pač kolegi ob 4 zjutraj začenjali službami, da so lahko polovili vse, kar mu je uspelo čez dan potvitati. Tako da oni so kle zelo intenzivni. No, nisem zdaj jaz delala analize, to moram povedati, par orodje, ki so na voljo enega, recimo dela pač Clipping.do, spremljajo oziroma seštevajo, koliko ima kdo sledilcev, ne, recimo ker se pogosto sliši tudi, spet bo prvaku SNS uspel, ne samo da pomagajo soočenja. Mislim, da je on na Facebooku daleč pred ostalimi. Zmago Jelinčič. Ja, daleč pred ostalimi, medtem ko Twitter in Instagram sta pa kar v domeni Janše, da ima on tam največ sledilcev. TikTok se očitno zelo prebuja, ne? TikTok se prebuja, ampak mislim, da težko o njemu, kot to zelo relevantno za te volitve še govorimo. Ne? Okay. Tukaj imam vprašanje našega poslušalca, gledalca, sicer pa novinarja Športkluba Andreja Klemenca, ki je rekel, da če lahko vprašam. Za koga navijava? Ne. Za Ronalda. Aha, v redu. Ne, ni to spraševal, naredil ne. Sploh po zadnji potezi ne. Pa me vprašal, pa ne, dobro, za koga pa tak navijaš v Ligi prvakov? Mi smo 3-krat že igrali v Ligi prvakov. Poglejte to, kakšni predsodki. Rečem, da je športni novinar in vidva takoj v nogometu. Ja, mislim, to je največji odstotek je temu namenjenega. Ampak za Maribor iskreno navijam, no. Pri politiki za nikogar ne navijam. Pohvalno. Klemenc sprašuje, da opazuje tudi to dogajanje na družbenih omrežjih in ali je recimo rezanje kebaba, tukaj se referira na Marjana Šarca, na TikToku, ali to res dela recimo politik zato, da se približa populaciji, ali je to nek legitimen poskus ali bolj poskus izobupa? Kaj mislite? Pojma nimam, ne? Kako se bo Šarcu ta kebab obrestoval. Ja. Ampak, spomnimo se tiste predsedniške kampanje, ko je predsednik Pahor takrat je prvič nastopal na volitvah, bil kandidat, proti kandidat Danilo Türk. In Danilo Türk je imel plakate. Ja. Pol mislim, da uprizoril tudi en zelo ponesrečen tekst skozi Tivoli. Medtem ko kaj pa je delal Pahor? Pahor je pa vse delal, od tega, da je šival nogavice, do tega, da je smeti pobiral. Skratka, en kup poklicov, frizer je bil tudi, ker si ti omenjala frizeraj prej. Celo tu na financah je delal, v marketingu pa še en članek je napisal. To je zdaj to, kar mi pade na pamet. In veste kaj? Verjamem, da z gospemi, ki je šival nogavice, je vsaka rekla, kako je bil fajn, pa prijazen, pa nič ni zvišen, to doma razlagala naprej, potem je kolegica naprej razlagala. Skratka, njegova kampanja je šla od ust do ust. In se mi je zdela v tistem trenutku res učinkovita. Več je naredil z temi druženji z ljudmi pri njihovih poklicih, kot pa protikandidat, ki je nastopal na plakatih, pa soočenih, pa bil kao resen pa fin človek. Pri Žarcu ne bi znal oceniti, ali bo kebab kaj prinesel, ampak hočem pa povedati to, da je tista kampanja bila po mojem res dobra. Nataša? Jaz mislim, da mu definitivno odnesel ni nič. TikTok je zaenkrat še precej nerelevantna platforma za kakršnekoli vplive, da bi jaz rekla, moja mama je pa videla to, se to pač še ne bo zgodilo. Mi opažam v tem ciklu volitev, da se začenjamo bolj poistovetiti in ponotraniti to, da se je treba približati ljudem. Pa
Točno to sem hotel povedati, ko sem menjal Pahorja. Mi smo se vsi zabavali, pa norca delali iz tega, zdaj pa se gre frizerja. Misliš, ta naš mehurček. Zdaj pa Štuca živo mejo. Yeah. Ampak kako so pa to ljudje naprej nesli, s katerim je on to počel? Štuca živo mejo. No, ampak omenjeno prešivanje štumfov. Če bi eno stvar se mogla referirati, tako je asociacija na tisto kampanjo od Pahorja, so meni tudi Nogavice najprej prišli v spomin. No, ampak on je to pokazal. Zdaj, Marjan Šarec je tudi zelo dober v tem. On je veliko nastopil, on to zna. Pri Pahorju je to super delovalo, so ga ljudje videli kot avtentičnega. Verjamem, da je enako tudi pri Marjanu Šarcu. Zdaj, ne predstavljam si, da ne bi leseno in popolnoma neumno zgledal, pa če bi to delal bodisi Janša, če bi to delal, si predstavljamo Danila Türka, da bi se kaj takšnega šel, Ne samo, da tega ne bi znal dobro delati, še škodili bi mu. Tako da opažati je to malo amerikanizacijo politične kampanje, da grejo več med ljudi, seveda vzame, to je dražje, vzame več časa, cenejše je zakupiti oglase na Facebooku ali pa te velike plakate, ampak se je izkazalo, da to več ne deluje. Ne. Recimo, te obiski v domu starejših občanov, zadnji sem se pogovarjala z starejšimi občani iz doma v Ribnici, ki jih je obiskal minister za delo, Cigler Kralj, in kaj sem slišala, meni se seveda zdijo to čisto popolnoma legitimni obiski, pač hodiš, tudi tam so volivci in volivke. In veš, zelo prijazen gospod, a veš, da je z nami skupaj pil, pa vsak mu je dal roko. Tako, in kampanja gre potem po ustnem izročilu naprej. Ne to, kar vidimo mi po televiziji, po spletu, po Facebooku, pač po nekih plakatih, ampak ljudje potem delajo naprej. Bil je prijazen, bil je prijeten, dal nam je roko, prepevajo z nami. To si ljudje zapomnijo, To tako je, da pridejo do nas, še posebno tisti, in tega se na desni veliko bolj zavedajo kot na levi, se mi zdi, ki niso samo Ljubljana in 5 minut stran od Kongresnega trga ali pa Trga Republike. Ljudje imajo radi, da ti ljudje pridejo tja. V Ljubljani jih imajo vsak dan, ministri v bolj oddaljenih krajih so pa mogoče enkrat na leto ali pa enkrat na mandat. To so pomembne stvari. Se strinjaš, prikimavaš? Ja. Okay. Tudi mi smo zadnjič s kolegom Matijo Stepišnikom razpravljali, in kaj je povedal Orban, Vučić in podobni. Oni ne dobivajo volitev v Beogradu pa v Budimpešti, ampak na podeželju. Zato, ker grejo med ljudi, ker se z njimi srečajo in vsako rokovanje pač ta nekdo, ki se je imel priložnost srečati z nekim politikom prve lige, če je bilo to srečanje prijetno, ima verižni zabavno, efekt. Tako je. Tako, in to opažamo tudi pri nas, zato sem izpostavil ali pa privlekel tistega Pahorja, ki je en kup takih semen zasejal med ljudi, ki so to potem naprej po družinah svojo izkušnjo s njim odnesli. V Umetnost možnega ste govorili tudi o tem, da trenutno gledamo Bunker, če smo spet pri fuzbalu. No, evo, pa sem spet pri fuzbalu. Smo spet pri fuzbalu. Bunker na obeh straneh, ste rekli. Kar je zadnje dni zaznamovalo in zna zaznamovati volitve, so pa tudi te glasovnice iz tujine. To, kar smo včeraj brali, torej ljudje, ki živijo v tujini ali so trenutno v tujini, se bojijo, da svojih glasovnic ne bodo mogli oddati pravočasno oziroma da pravočasno ne bodo prišle, da bodo preštete. In tudi izjave iz Državne volilne komisije včeraj so bile zelo jasne, da lahko se to zgodi. Matjaža Grudna sem prebrala včeraj na Twitterju in on je zelo oster, pravi, v tujini živim 3 desetletja, praviloma glasujem po pošti in nikoli ni bilo težav za zamujanjem glasovnic, tokrat pa je zamujal zaradi prekratkih zakonskih rokov, pravi DVK. Zanima me, kdaj in zakaj so se ti roki skrajšali in kdo je odgovoren za kršitev mojih ustavnih pravic. Nisem pristaš teorije zarote, zato ne bom brez dokazov govoril o naklepnem potencialnem onemogočanju glasovanja precejšnjega števila državljanov. Mislim, da samo v Evropi gre za 80,000 ljudi. Po celem svetu pa mislim, da okrog 100. Ampak on pravi, primerjava s Francijo, kjer živim, je vendarle zaskrbljujoča. O možnosti, da bi pri volitvah v Franciji prišlo do množičnega zamujanja pošiljanja volilnega gradiva, si ni mogoče predstavljati. Šlo bi za velik politični škandal, ki ne bi ostal brez posledic. Tako da
kako močno lahko to, če bojo ljudje, ki si zdaj zelo želijo voliti, se mi zdi, da od tega referenduma o vodi dalje, je to, da lahko bolj je postalo to zavedanje, da moj glas šteje, se mi zdi, bolj kot kadarkoli od plebiscita dalje. No. Pač plebiscit je bil tak, pa zdaj ta referendum o vodi in zdaj so te volitve za mnoge izjemno pomembne in kaj se lahko zgodi, če bodo ljudje dvomili, da je bil njihov glas štet. Namreč glasovnice šele zdaj prihajajo do ljudi v tujini, nekaterih še niso dobili in ker so vmes prazniki v Sloveniji, v nekaterih državah pa še drugi prazniki in ker ne delajo vse pošte enako, torej obstaja realna možnost, da volja nekaterih ne bo upoštevana. Anja Golob je, mislim, da pisala DVK-ju in pravi, da so iz DVK-ja odgovorili, da se to ali se podaljša rok, do kdaj lahko pridejo, da je to mora nasloviti na zakonodajalca, skratka, da DVK o tem ne more odločati. Je lahko to težava v prihodnjih tednih? Nezaslišano se mi zdi, če se bo to res zgodilo. Samo podpišem lahko, kar je Matjaž Gruden zapisal. Ni jedrska znanost te glasovnice poslati. To smo naredili že 8-krat v zgodovini Slovenije. Oziroma večkrat, če štejemo še predsedniške volitve. To so zdaj 9. parlamentarne po vrsti. Meni se to zdi nezaslišano. Težko pravno ozadje in kaj se okrog tega lahko zgodi, da bi si mislila, da bi te številke, vsak glas, ki ne bo štet, je škandal in kriminal in mora biti ustrezno preiskan, če se bo to res zgodilo. Da bi si mislila, da bodo pa ti glasovi odločali ali pa prevagali, kdo bo zmagal ali kdo ne, vsem to niso ogromne številke. Če sem prav si zapomnila, ko je bila težava za te v Rusiji, je predsednik DVK-ja ali vodja DVK-ja Vučko rekel, da je na koncu 14 ljudi glasovalo tam. Mislim, absolutno morajo imeti možnost, da to pravico uveljavljajo. Skratka, ni sploh nobene debate okrog tega, da bi si pa mislila, da bi ti glasovi, da bo od teh glasov odvisno, kdo bo zmagal ali kdo ne, si predstavljam, da lahko na obe strani približno enako vpliva, ker imajo desni, recimo na enem koncu sveta, malo več mogoče v narekovaju svojih, v kakšnih drugih delih sveta, kdo drug. Ampak gled, številke niso majhne, namreč to so podatki DVK-ja, ki so očitno kar so odgovarjali Anji Golob, gre za več kot 83.800 glasovnic v EU. Ne, se pravi, škandal, če bodo kakršnekoli težave s tem. Ne vem, koliko gre za dvigovanje prahu v tem primeru na zalogo. Škandal pa, če v torek, ko bodo se začele predčasne, oziroma ne vem čisto točno, koliko imajo možnosti v zvezi s tem v tujini, vsekakor pa imajo ob nedeljah odprte pač volilna mesta, kjer to lahko narediš. Škandal brez primere in je treba zagnati orang. Če katerikoli glas ne bo štet. Tako. Ja, jaz tudi k temu nimam kaj dodati. Mislim, da bi te stvari morale biti dovolj dobro preštudirane pred volitvami in da se ne bi spraševali en teden pred volitvami, ali bodo prišle ali da ne bodo prišle. Mislim, veš, se jih ne peljemo s kočijami, pa s konji, pa veš. Pa tudi ne delamo tega prvič, niti tretjič. Točno to, Točno to. In vedeli smo, da so prazniki. Datum poznamo že nekaj časa, tako da. Ja. Še eno stvar bi omenili na hitro. Humor. Že 35 minut. Verjetno je. Humor. Sta opazila, da se je v zadnjih dneh razvila na družbenih omrežjih veliko nekega humorja iz teh iz kampanja. Da zdaj obstaja prav na podlagi SDS plakatov, Gradimo Slovenijo, se zdaj prav generator, da lahko vsak naredi svoj plakat. Tako da, kako pomembno pa je, ko že govorimo o družbenih omrežjih, tudi ta pristop s humorjem, to, na kar se v bistvu ali civilna družba, ali sami državljani, ali pa druge politične stranke ne nazadnje odzivajo.
Ja, kar se mene tiče, je to zelo pomembno oziroma lahko zelo koristno, če je dobro narejeno. Ne? Okay. Zdaj ne govorimo o humorju tipa, ne vem, Mujo Haso, ne, pa kdo bo koga bolj lopno ali pa manj lopno, kakšne neokusne šale in podobno, ampak govorimo o res inteligentnem humorju. Ne? Ja, jaz sem ga tudi opazila, ga pa manj vidim. Na strani civilne družbe je tega res veliko in kapo dol različnim organizacijam, NVO-jem in civilni družbi, ker to, kar gledamo vsaj zadnje leto, konec koncev tudi protesti, ki se že 2 leti skupaj dogajajo. Vsa to, kako se je civilna družba zbudila. Veš, jaz sem bila pred dobrimi 10 leti del enega projekta, ki smo mu rekli za odpiranje prostorov svobode. Ne? Takrat smo pozivali civilno družbo ali pa so bile naše aktivnosti usmerjene v to, da treba se zbuditi. Aktivni državljani moramo biti in državljanke, če želimo, skupaj moramo ustvarjati družbo, v kateri živimo. Če želimo, da bo boljša. Ne? Če to prepustimo, tako kot smo na začetku tega podcasta ugotavljali, kako so ljudje rezignirani in jih ne zanima in se oddaljujejo, to ni dobro za vse nas. To je samo slabše za vse nas. Ne? Ker je na koncu peščica tista, ki odloča v naši usodi. Ne? Tako da meni ena res najboljših stvari v tem ciklusu je to, kar dela civilna družba. Od pozivov na volitve, z katerekoli strani, od aktivacije, od tega, da naslavljajo stranke in zahtevajo od njih odgovore. Ne? In pošiljajo vprašanja in organizirajo celo soočenja. Ne? Ampak strankam nekaterim to ni všeč, ne? Da se civilna družba sprašuje, da se angažira, poziva k volitvam. Ker imamo pravo civilno, pa ne pravo. Ja, dokaj imamo prave strokovnjake, pa ne prave. Pa prave fakultete, pa ne prave. Leva civilna družba je bolj množična kot pa na drugi strani Zbor za republiko, pa Katedrala svobode. Tako, to večinoma iz stranke, ki si prej omenjala to pobudo za soočenje z Golobom, brez izključevanja, mislim, da je pisala v tistem tvitu. Ne? To od stranke in gospoda, ki gradi svojo politiko na izključevanju, drugače mislečih, ki se močno napada vse, ki kritizirajo bodi si stranko, bodi si voditelja in tako dalje. Ne? Tako da poklon, sam to bi rekla, res poklon za to, kar delajo. Če bo višja udeležba, bo to posledica res aktivacije civilne družbe, ki prepoznava, da moramo biti aktivni državljani in državljanke in velik del tukaj, kar se mene tiče, res igrajo mladi. Jaz na terenu velikokrat slišim, ko se pogovarjam z ljudmi, od mladih bo odvisno. Ne bo od mladih odvisno, mladi so že veliko naredili, veliko več kot katerikoli drug segment naše družbe. Ta generacija, ki je zdaj 18+, ne, je ena bolj aktivnih, ena bolj angažiranih. Ne. Oni so tisti, ki so zadaj za številnimi pobudami, ki jih vsi skupaj gledamo doma udobno iz kavča. Organizaciji različnih zadev, ki so, dajmo se pozanimati, o čem in koga volimo in pejmo 24. aprila na volitve. Ne. Če pa gre za karkoli duhovitega v kampanji, ne, to je pa nekaj, kar meni tako srce zaigra. Ne vidim tega veliko, moram reči, strani političnih strank, sem pa tja komu uspe, no, tako kot sem rekla, pri pozivu tem na nespodobnem povabilu na to soočenje, upam, da se bo kaj takšnega zgodilo. Tam še ni bilo, ampak videla sem včeraj Levico, ki se je odzvala na SDS slogan, ta homofobni slogan, oče je moški, mama je ženska. Ja. In sem potem videla, da so oni naredili svojo parolo, oče je moški, mama je ženska, kruh je 2,49 €. Ja, ta jim je lepo ratala. Ta jim je lepo ratala? Se mi zdi, ja. Mislim, na tak način naslavljanje. To je to, kar govorimo o problemih, o izzivih, kje bomo čez 10-20 let. Tisto, kar nas res lahko skrbi, ne pa izključevanju naši, vaši. Zdaj, ta lucidnost v odzivanju na politična sporočila se res pojavlja vedno bolj uperjena proti desnim ali pa desnosredinskim strankam. Ampak ravno zato, ker oni v svojih sloganih, recimo zdaj konkretno na teh plakatih, ker se zdaj pojavlja fora, stvari zelo poenostavljajo in trgajo iz konteksta ali si jih pa prisvajajo zasluge, ki niso neposredno zasluge stranke. A rezultate imaš v misli. Tako, ne. In zdaj sem videl res en kup dobrih štosov na to, kaj vse bodo še zgradili. Od naselbine na Marsu do Šegecovega žara v Mariboru, to je en sindikalist iz Maribora. No, da niti ne govorimo o strankarskih pamfletih, v katere so vključili izjave različnih županov po Sloveniji, govorim o letaku SDS-a in kar žolčnem odzivu nekaterih županov, ki niso bili seveda
obveščeni, kot pravijo, ne, niti dovoljenja nekateri niso dali. Zgleda pa iz tistega letaka, ne, tako kot bi si kdo predstavljal na podlagi teh plakatov po državi, ne, go.si SDS. Na plakatih so župani izvedeli, kaj jim je SDS zgradila v občini. Razumem, ja. Skratka, predzadnji teden pred volitvami bi lahko rekli... Ja, prosti. Ja, ne, drugače pa prej, kot je Nataša omenjala civilno družbo, aktivacijo, Ja. mogoče bi k temu dodal, da res me zanima, no, kakšna bo udeležba, če bo to kaj imelo kak učinek, tako kot ga je imelo na referendumu o vodah. Razumem pa, seveda ne, strah ali pa ne voljo trenutne oblastne garniture, ker ta civilna družba seveda ne nagovarja volivcev, ki bi glasovali za stranke aktualne koalicije. Ne. Tako da, seveda pa se tudi tukaj pojavljajo potem neke manipulacije, ko razlagajo, zakaj niso prijavili kampanje. Ne. Civilna družba seveda ne kandidira na volitvah. Ne. In v sodobnem demokratičnem svetu je cilj vseh, ali pa želja vseh, da je udeležba na volitvah čim višja. Višja kot udeležba, bolj legitimen je rezultat volitev. Ne. Tako da zadrega je kar precejšnja, ker če bodo ti nevladniki pripeljali eno veliko maso ljudi, mladih na volišča, bo to mogoče slaba novica za... Kje je 24, ki ga rabaš, ne? Ja. Da bi že vedeli za rezultat. Ampak, kot smo rekli na začetku, če se vrnem na začetek, vse se lahko še spremeni. Ja, teden dni, to pa kolega iz podcasta LDGD pogosto ne pozabi omeniti, Aljaž Pengobitanc, teden dni je v politiki dolga doba. Tako si je recimo nekaj dni pred volitvami je Levici priboril, ali pa vsaj to se omenja kot sodelovanje na soočanju, ne? Zdaj recimo, veš, tudi imamo ta izven parlamentarne stranke rastejo kot gobe pod dežju. Obratno, izven parlamentarne se krčijo, rastejo parlamentarne. Ja, tako rastejo parlamentarne, ne? Tam imamo inflacijo. Misliš na soočenih RTV-ja? Ja, tako, ne? Ker je tudi naša prihodnost in gale lahko, ne? In je na zadnje soočenje. Druga zgodba so tista v 5, 6, ki jih res zelo malo ljudi gleda, ali pa če si zraven v velikem klubu. Ne? No, k temu bi dodal, mi smo do zdaj izpeljali na Radiu Slovenija 3 soočenja, ki so mimogrede med sladokusti zelo pohvaljena. Ja, zelo vsebinska. Absolutno. In ja, tudi naši avtorji veliko truda v to vložijo. No, to sem hotel povedati. 30 sekund. Število teh parlamentarnih strank je padalo, mislim, je raslo, število neparlamentarnih pa se krči. Ne? Na vsakem naslednjem soočenju je drugače. Zdaj smo imeli ta teden v sredo soočenje neparlamentarnih strank in jih je bilo še samo 6. In kar se je dalo dobro debato. Odlično soočenje je bilo, ker tam pa jih že imamo, ne vem, 12. Ne zavidam kolegom in kolegicam, ki to delajo. Jaz sem pred kakšnim dobrim mesecem delala eno soočenje na temo šport in politika, kjer jih je bilo 9, se mi zdi, in to je res težko delati. Ne. Tako težko je nam, ki delamo v medijih soočanja, ne zavidam pa niti ne kandidatom in kandidatkam. Ne. Ker teh soočenj je res veliko, kar na kjer ga ne grejo, na našega pa ni prišel, nimaš seveda 100 ljudi, ki jih lahko enako kompetentno pošiljaš na vse. Ne. Želiš sodelovati, ne. Hočemo od njih odgovore, tako težka vprašanja postavljamo. 10 sekund imate, gremo. To je tudi kar naporno. Ja. No, mi imamo največ po 4, ne, tukaj. Zadaj se snimajo. Je pa, če se navežem na to, kar si zdaj rekel. Neodvisni. Absolutno. Če se navežem na to zadnje, kar si rekla, naša maskerka, ki je tudi vaju malo namaskirala, je mi ravno prej rekla, da še pred nobenimi volitvami ni mazala tako utrujenih obrazov. Da so res izčrpani in da v bistvu pripovedujejo, da je ta tekma tokrat res... Izčrpujoča. Velikih je, veš, da sem jaz to tudi opazila, da se pri nekaterih malo utrujenost vidi. Ne? Zdaj v zadnjem tednu upam, da bodo zbrali moči, ker to je pa zdaj to za recimo naslednja 4 leta, če ne bomo spet kakšnih predčasnih imeli. Ne? Ampak tudi jaz sem opazila pri teh, ki so na sceni malo dlje, da je. Ja. Mogoče pa zato Janša sedi na rezervni klopi pa čaka, da se nasprotnik utrudi in potem v fotofiniš vskoči svež in zada končni
udarec. Ne? Tako, drugi so pa že maraton otekli. Hvala lepa, da sta prišla. Upam, da se kmalu spet vidimo. Bilo nam je veselje. Ne? Če ne drugega, se gledamo in poslušamo. Tako. Hvala tudi našim gledalcem, poslušalcem. Podcast najdete na n1info.si in pri vseh večjih ponudnikov podcastov. In za danes je to. Do naslednjega tedna. Hvala. Hvala lepa.